kot v zlatih časih ajdovskega futsala. Avtocenter Krono je nanizal tretjo zaporedno zmago, da Nutrition Extreme je znova imel prekratko klop, da bi lahko prišel do polnega izkupička, čeprav je vodil z 2:0. Najboljšo sezono, odkar igrajo v prvi ligi, pa imajo Lisjaki z Videm Dobre Polja. S pol moči so premagali Trzin in držijo v rokah tretje mesto. Na Škofijah smo videli igro mačke in miši, Bronx je bežal, Mlinše so lovile, končalo se je s 3:3. Evropske obveznosti Dobovca pa je izkoristil Siliko, premagal Sevnico in se črno-belim pridružil na vrhu. Začenjamo z Ligo prvakov. Dobovec je 8. sezono v Ligi prvakov. V predhodnih 7 poskusih se je vselej prebil med najboljših 16. Letos imajo pomlajeno ekipo in cilji niso bili tako visoki. Sprva so se srečali z romunskim predstavnikom United Galati, ekipo, s katero so lani v podčetrtku remizirali, kar je zadoščevalo za napredovanje. Nasprotniki so krenili bolje v srečanje. Ricardo je zadel v 2. minuti prvega polčasa ter 7. minuti nadaljevanja. Za črno-bele je uspel znižati Knežević, ko ga je izvrstno samega v sredini našel Fideršek. Dobovec je tvegal in pustil več prostora v obrambi. Sase je zapečatil tekmo. Solidna predstava je dajala Dobovcu samozavest, da lahko s podobno igro preseneti drugega nasprotnika, zagrebški Dinamo, v vrstah katerega uspešno nastopa reprezentant Luka Čop. Prvi polčas se je končal brez zadetkov. Fantastično minuto pa je imel Dobovec hitro v nadaljevanju. Fideršek je popeljal Dobovec, ki je tokrat nosil črno-rdečo kombinacijo barv v prednost, v naslednjem napadu pa je bilo že 2:0. Rujs je krenil v protinapad in ko se je že zdelo, da se je hrvaška obramba postavila na svoje mesto, je sprožil z levico in še enkrat zatresel mrežo. Zmaga bi brško ne pomenila nadaljevanja. Pričakovati je bilo močan pritisk hrvaškega prvaka. Natanko 5 minut pred koncem je Dinamo uspelo znižati prednost. Preobrat smo videli le nekaj sekund pred koncem. Remi je bil za Dobovec sicer odličen rezultat, vendar našim na roko ni šel razpored v zadnjem krogu. Slovenske prvake je čakal namreč 2-kratni zaporedni evropski prvak, domačin Palma. Po dobrih 4 minutah je mrežo naših načel Fabinho. Gostitelji so že imeli zagotovljeno nadaljevanje, videli smo dinamično tekmo, tudi Dobovec ni imel česa izgubiti. Po prekinitvi je v 16. minuti zadel Knežević. Dolgoletni španski reprezentant Revillos je dokazal, da ima pri 35 letih še vedno hitre noge, našel je prostor ter udaril na daljšo vratnico. Dobovec se je dobro upiral tudi v nadaljevanju. Španci so za 3:1 izkoristili uigrano akcijo Skota, zadel je Mateus Maja, ki je bil uspešen s precej podobnega položaja še za 5:1, kot bomo kasneje videli, vmes pa je padel še zadetek preko celega igrišča. Dobovec se sicer ni uvrstil v nadaljevanje, je pa znova s ponosom dokazal, da se v Sloveniji igra kakovosten futsal. V 7. krogu domačega prvenstva smo imeli 4 obračune. Bronx se je igral z Mlinšami, ajdovski avtocenter Krono je pričakal na policah Ekstrem. Siliko se je srečal s Sevnico, Lisjaki iz Dobre Polja so bili na poti v prestolnici, natančneje v Trzinu, kjer tudi začenjamo naš pregled kroga. Tretja najboljša obramba lige se je srečala z 2. najslabšim napadom. Dvoboj v Trzinu med gostitelji Mobi Areno ter Dobre Poljem bi se lahko drugače začel, če Vetrih v 6. minuti ne bi branil 100-odstotne priložnosti s protinapada. Žoga je hitro prišla na drugo stran, Blatnik je imel dovolj prostora ter uspešno zaključil strelom ob vratnici.
Očividno je tekla šesta minuta, ko je Trzin imel prekinitev. Močna žoga v sredino do Širaja, ki je prvi pritekel do odbitka ter remiziral. V 8. minuti je žoga zaokrožila mimo obrambe. Na desni strani se je dobro in hitro obrnil Sevanšek ter poskrbel za gol, po katerem se v tekmo gostitelji niso več vrnili. Glavni del dogajanja se je odvil v zadnjih 5 minutah prvega polčasa. Videli smo 4 zadetke. Ob udarcu Sevanška bi domači vratar lahko bolje posredoval, a mu je žoga ušla. Zelo podobnega položaja, le da je stekel prazen prostor, pa je Strnad z levico žogo poslal Čuvaju med nogama. Kapetan se je vrnil po 2 krogih premora ter dosegel 4. prvenstveni gol. Trzin je moral nekaj spremeniti. V igro so krenili z ledečim vratarjem. V tej vlogi je zaigral Tadej Širaj, znižal je na 2-4. Zadnji zadetek pred zaključkom polčasa je padel v 19. minuti. Dosegel ga je mladi reprezentant U19 Erik Novak, ki je pred nekaj dnevi debitiral tudi v reprezentanci do 21. leta starosti. Uvodnih 8 minut drugega polčasa ni prineslo zadetka. Domači so še zadnjič prišli nekoliko bliže v 28. minuti. Nato so igralci Dobre polja spet pohodili plin. V 6 minutah so naredili delni izid 3-0. Zadeli so po vrstnem redu Postotnik, Strnad in pa Marold. Zadnji gol na obračunu je dosegel domači kapetan Letnar. Pa ja, najprej čestitke nasprotni ekipi za dobro, bom rekel, kar odlično tekmo, fair. Pač kvaliteta je pokazala, da smo mi danes boljši in zaslužena zmaga. Kar se tiče igre, nisem bil zadovoljen zaradi tega, ker smo delali veliko napak, dobili smo 4 gole, moram pa čestitati nasprotniku na dobri igri z igrom z vratarjem in zasluženo pravim, so dali 4 gole. Tako da gremo naprej. Ja, prvo bi rad čestitil nasprotniku za fer in pošteno tekmo. Pa rad bi se zahvalil vsem gledalcem, ki so nas danes spet prišli podpreti v zelo velikem številu. Glede tekme pa tako, začeli smo dober, imeli smo čisto šanso za 1-0, nismo zabili, nasprotnik je to takoj kaznoval. Potem smo se, nekaj časa smo se kar dobro držali, ampak nažalost nismo bili v obrambi na dovolj visokem nivoju. 8 zadetkov je za tak nivo enostavno preveč in težko je pol dobiti točke. Zdaj pa gremo naprej, zdaj nas najprej čaka pokal, potem pa naprej naslednje tekme, kjer bomo iskali nove točke. Pred gostovanjem Mlinš na Škofijah je Bronx v domači dvorani letos na 2 tekmah 2-krat zmagal. V vratih gostov je ponovno priložnost dobil Martinčič. Čuvaj mreže ni imel možnosti o prvem strelu Primorcev v okvir. V 2. minuti je bil uspešen Cupin. Videli smo hitro reakcijo Mlinš. Sodnik je videl vlečenje za dres in prekršek nad Lipovškom v kazenskem prostoru. Isti igralec je udaril 6 metrov, žoga v eno stran, vratar Bronxa pa v drugo. Ena proti ena je bil rezultat polčasa. V nadaljevanju smo gledali podobno dinamiko. Bronx je bežal, Mlin še lovile. Stanič je dobro preigraval na levi strani in v sredini zaposlil Knežević Mraka. Na 80. tekmi v prvi ligi je dosegel 29. zadetek. Precejšnjo napako pa so si v 28. minuti privoščili Bronxi. Kar 3 so pokrivali Skrinjarja, slednji je našel osamljenega kosa in še drugič na tekmi je bil rezultat poravnan. Ne pa tudi zadnjič. Zdelo se je, da bo zmagal tisti, ki bo prvi zadel. Martinčič ni posredoval najbolje ob strelu Kamenčiča, a do konca je bilo še dolgih 11 minut. Nepopustljivo so Mlinše krenile v napad, tudi nekaj tvegale, vendar se je izplačalo. 5 minut pred koncem so gostje potrdili statistiko, ki pravi, da bolje igrajo z Bronxi v gosteh kot doma.
Dve slavji na zadnjih dveh tekmah Avtocenter Krono iz Ajdovščine je imel priložnost, da po sezoni 2007-2008 prvič pride do serije treh zaporednih zmag. Ekstrem je letos le bleda senca lanske ekipe. Poglejmo si, kako se je odvilo na policah. Ja, občutki so slabi, definitivno. Sigurno nismo hoteli tako štartati v sezono. Tukaj pravite, samo ena zmaga je definitivno premalo. Ampak bom rekel, da je to neko odrast oziroma tega, da nas vali, da zdamo neko nesrečo s poškodbami. Evo, v prvem boču smo skobili še Anžeta iz Lindrata, tako da bo še težje, ampak nijamo kaj, koliko nas je, toliko nas je. Kondekta delimo s treningi in se pripravljamo na trzin. Spet ena podobna tekma, dobro začnemo. Dokler smo nekako sveži, smo na nivoju, mislim, da celo boljši, tem nas pa mogoče zaradi manjšega kadra in vsega skupaj zmanjka in konček nepozornosti prejmemo neumne gole in posledica je tak rezultat. Postojamo pozitivni s svojimi cilji, sredo Trzin, tudi nadaljujemo, kot smo začeli in upamo na boljši izkupiček s točkami. Vzdušje super. Upam, da bo tudi na naslednjih domačih tekmah vsaj tako, kot je danes, če ne še boljši.
Neč, fanti so zgarali, vedeli smo, da dobro treniramo, na treningah je res, se res ogromno, klapa, štimo res dober. Dosti delamo na tempo, jaz mislim, da danes smo jih pretekli, prvi polčas, ne bom rekel, da smo začeli slabši, oni so pač iz dveh naših neumnosti dali pač dva gola, bili po 2-0, mogoče celo malo nevarnejši, od 15. minute prvega polčasa, pa mislim, da je bila na igrišču do zadnjih 3 minut, ko so oni začeli z vratarjem, samo ena ekipa, da smo bili mi. Tako da še enkrat čestitke fantom in gremo dalje. Zdaj sem obljubil zmago, zmaga je tukaj, tako da gremo dalje. Pomembno je, da smo se vrnili po zaostanku z 2-0. Smo pokazali to voljo in željo in najbolj pomembno, da smo verjeli od prve minute, da bomo zmagali to domačo tekmo in to se je tako na koncu tudi skazalo. Sevnica je Siliko zadnjič premagala leta 2020, nato pa je sledila serija 8 zaporednih zmag Vrhničanov. Tokrat je Milivoje Simeunovič sprejel odločitev, da bo priložnost ponudil tudi mlajšim. V vratih je krog počitka dobil Berzelak, namesto njega pa je zaigral novinec Luka Đorđević. Akcijo za vodstvo belih je začel Muratagić, z nekaj sreče je uspel poslati žogo v sredino do Cjuhe, Ašić se je izkazal, a nič ni mogel, ko je udaril Muratagić pod prečko. Pričakovano je bil bolj napadalno usmerjen, Siliko v 8. minuti je Trdina obvladal težko žogo, si jo namestil na levico in naciljal desni spodnji kot sevniških vrat. Gonilna sila Štajercev je bil znova kapitan Drobne. Nekdani reprezentant je zvito našel Homška, ta pa matiral tudi nekoliko slabše postavljenega Đorđevića. V 25. minuti je Janež zbežal nadzoru Martića, ob drsečem štartu Ašića pa je dvignil žogo v slugu asov Futsala. Siliko je imel več igralcev v rotaciji, Sevnica ni več držala tempa. Tušar je preigraval, dokler ni našel dovolj prostora za uspešen zaključek. Siliko letos v kadru nima niti enega igralca, ki je rojen pred letom 2000. V zaključnih minutah so priložnost dobili tudi fantje iz ekipe U19. Tušar je nesebično podajal do Đorđevića, ki je udaril z volejem in dosegel krstni gol v prvi ligi. Ni pa bil edini, ki se je veselil omenjenega podviga. Na 6. odigrani tekmi se je prvič na listo strelcev upisal še en up vrhniškega futsala, Marcel Zupančić. Ja, seveda, trener nas je na treningu upozoril, da so fantje prišli borbeni, pripravljeni vzeti kakšno točko. Na začetku smo imeli sicer malo težav, nasprotniki so se dobro postavili v obrambo, imeli smo veliko priložnosti, spet smo bili smotani pred zaključkom. Pol drugi polčas, kot si rekel, je nekak stekal, fantje so se malo sprostili, pa smo zaključili naše priložnosti, pa so tudi rezultat je prišel in priložno je za nas tam mlajše, da smo prišli v igro, pokazali, kaj imamo. Ja, in občutki so najverjetni, ko sem dal gol. Tudi trener nam je obljubil, da bomo danes igrali ne glede na kaj bo, ker smo dobro treniramo, skozi smo prisotni. Mislim, da smo si zaslužili priložnost in smo tudi pokazali. Mislili smo, da bo na papiru, da bo lažje, ampak moram pohvaliti Sevancu, odigrala eno zelo, zelo dobro tekmo. Tako, ko pomisliš, da so zadnje uvrščeni na lestvici, ne bi verjel, ampak če bojo tako naprej igrali, jaz verjamem, da bojo prišli kje na mesto, ki si zaslužijo. Tako da čestitam jim na feri, pošteni igri, dobro odigrani tekmi. Čeprav na koncu, realno rezultat je previsok, glede na to, kar je bilo na igrišču. Mi smo sicer imeli posest, podajali smo si, ampak nismo mi nekih ekstra šansi ustvarjali, da bi, ne vem, dal še 6 golov. Ampak na koncu, tako kot si povedal, na koncu je vseeno nekak smo dali tistih 5-6 golov s pomočjo mladih, za katere sem izjemno vesel, ker si zaslužijo več minut, kolikor so danes igrali. Pridno trenirajo, trudijo se in danes so res maksimalno izkoristili minutažo. Po parih letih mislim, da bomo spet 19-ko konkurenčno za sam vrh v Sloveniji, to kot smo imeli par let nazaj in mislim, da je letos dobra ekipa. Vidi se to, da
delamo leta, leta in evo končno je se nam je spet, neke stvari so se nam malo poklople in spet imamo konkurenčno 19, te fantje so večinoma pri nam, tudi tisti, ki niso pri nam, so blizu, da pridejo k nam, da pridejo do članov in tako da spremljamo jih, gledamo jih, super trenirajo, igrajo in sam tako naprej naigrajo, to je naša prihodnost. Prvo bi rad čestitil nasprotniku za zmago, zelo zasluženo, imajo 8-10 igralcev, ko lahko igrajo zelo visok tempo. Mi smo v drugem polčasu padli, vidi se, da smo se šele zbrali, da težko treniramo in danes je pač to bil odraz. Enostavno nismo zdržali pritiska in ko je enkrat začela žoga v mrežo, nasprotniku je bilo za nas konec. Se mi zdi, ko smo bili še sveži, smo še lahko gibali, smo tudi nekaj še pivota iskali, ampak kot sem rekel, enostavno moramo trenirati, treba se spraviti fizično tudi na drug nivo in pa verjamem, da bo tudi rezultat prišel. Vsak s potočko v žepu, Bronx in Mlinše, sta remizirala s 3-3, Kik si je zmagal tretjič zapored, Ciliko je steniških 6-1 premagal Sevnico, največ golov pa je padlo v Trzinu, na koncu je bilo 8-4 za Dobrepolje. Dobovcu se je na vrhu lestvice pridružil Siliko, člani Dobrepolja so se utrdili na tretjem mestu. Na četrtem najdemo vse tri primorske zasedbe, Bronx, Avtocenter Krono Ajdovščina in pa Oplast, ki je tokrat počival. Ekstrem in Mlinše imata 6, pa je Joco Benedikt 4, Trzin Mobi Arena 3, en remi in 5 porazov pa je nanizala Sevnica. Prihodni konec tedna ni prvenstvenih tekem, med prazniki se igrajo srečanja osmine finala pokala Terme Olimja. PJ Joco Benedikt se sreča z Mlinšami, v Trzin prihaja denotrišan Ekstrem, Sevnica pa doma pričakuje Oplast. V četrtfinalu so že Dobovec, Siliko Bronx, Dobrepolje in pa Avtocenter Krono Ajdovščina. Preletimo še dogajanje v ženski ligi. V Cerkljah na Gorenjskem so bile razigrane Celjanke, kar 11 golov so zabeležile. Vrhnika je doma 7-1 premagala Bloke Pletilnico, s 5-1 je bila Košana boljša od Lukovice. Celje drži 3 prednosti pred Košano, ki ima 2 naskoka pred Vrhniko. Lukovica ima 6, Bloke Pletilnica in Cerklje si delita pred zadnje mesto, na dnu pa najdemo Trzin Alfa Naturo. Med prazniki v ženski ligi ni tekem. 9. novembra se igra pokal. Košana bo nastopila proti Trzinu, Lukovica z Vrhniko, Bloke Pletilnica pa proti Cerkljam. Celje je že uvrščeno v polfinale. Se vidimo!